Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljuba moja sveta Gizela. Ženske, še manj pa svetnice, s tako ljubkim imenom kot je tvoje, si nikakor ne znam predstavljati drugače kot sloke, suhe, postavne, skratka lepe. S tem nikakor nočem reči, da damam, ki jim je ime Brunhilda, Wilhelmina ali Hildegarda, karkoli ali kakorkoli oporekam okrog lepote in izgleda. Ampak Gizela, v francoščini bi se reklo Giselle, ker je še bolj sloko in suho, še bolj postavno in lepo, baletno, zveni kot gazela. Gazela. Plaha, hitra in gibčna stepska žival, vrsta antilope, če poenostavim, podobna našim srnam in košutam. Lepota torej. Plahost, ki bi jo lahko primerjal s svetniško ponižnostjo in previdnostjo. Gazela, krajša, arabsko-perzijska lirska pesniška oblika, ki je svoje ime dobila po pletivu, po preji, se se ista rima ponavlja skozi pesem, podobno kot ozorec na pletivu preproge. In tudi v tvojem življenju, ljuba moja sveta Gizela, se svetniški vzorec ponavlja in je svetništvom prepredena vsa tvoja družina. Za svetnico je bila namreč razglašena že tvoja prababica, sveta Matilda. Prav tako je svet tudi tvoj mlajši brat, nemški cesar Henrik II. Tvoj drugi brat Bruno sicer ni razglašen za svetnika, bil pa je škof v Augsburgu. Tvoja sestra Brigida pa opatinja v Mittelminstru. K svetosti si pomagala svojemu možu, ogrskemu oziroma madžarskemu kralju Štefanu I., s katerim si se hčera bavarskega vojvode poročila, čeprav je tvoje srce hrepenelo po samostanu. Poročil vaju je in tvojega moža Birmal prav tako svetnik, škof Vojteh. Svetništvo pa je dosegel tudi tvoj sin Emerik. Lep vzorec, nikaj. Lepa preproga, ki leti in ponese do nebeških višin. Gazela pa je Slovencem znana tudi kot prestižna nagrada za najboljša in najhitreje rastoča podjetja. In tudi to vrstno gazelo bi si, ljuba sveta Gizela, zaslužila. Saj si se kot kraljica z vso nemo lotila širjenja krščanstva med madžarskim ljudstvom, ki so bili vse do tedaj strah in trepet okoliških krščanskih narodov. In da si uspela, s pomočjo Božje matere, ki si jo častila kot patrono Hungarije, vidimo še danes, ko sosednji narodi iz Bogu odtojene Evropske unije trepetajo pred vplivom krščanske Madžarske. Po Štefanovi smrti si postala žrtev političnih zarot in spletk, kar nam tako mimo grede da vedeti, da se, kar se politike tiče, stvari v tisoč letih niso prav nič spremenile, kvečemu poslabšalo se je vse skupaj. Nekaj časa si prebila celo v zaporu, a na koncu le prišla do svojega že v mladosti želenega samostana. Ljuba moja sveta Gizela, ti svetniška gazela, ponavljajoča nebeška rima in uspešna božja podjetnica, obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in izli na nas. Gregor.